Verjetno poznate občutek, da morate nekaj narediti oziroma, da boste nekaj naredili. In vas ta občutek ne spusti, dokler tega resno ne naredite. Danes bo vas Barbara Škobrne odšli v London, kamor jo je vodila njena intuicija. Zakaj je ravno v London, pa bomo izvedeli v današnji oddaji Duhovno popotovanje. Barbara, pozdravljena. Vem, da svojo pozornost posvečaš notranjemu glasu in mu slediš. Zakaj te je ta glas pripeljal ravno v London? Raziskujem nenavadne, navdihujoče pojave, med drugim, ko imam čas, z velikim veseljem. In kjerkoli po svetu se kaj takega dogaja, me zanima. London pa je na nek način svet v malem. To je svetovna metropola, 6 milijonov ljudi, vseh barv, verstev. In kar je še posebej zanimivo, skupaj živijo v enem takem posebnem sožitju, kot ga sicer, če gledamo, svet ni ravno videti. Tako da, ko sem raziskovala, kam, na kateri konec bi šla, da bi še kaj novega lahko raziskala, je to po svoje najbližja destinacija. In vse na kupu, tako da sem si lahko ogledala in krščanske, hindujske, muslimanske čudeže, recimo, se srečala z ljudmi iz različnih družbenih slojev, sploh ne ortodoksno vernih, naprimer. Verjetno je bilo to tisti povod, zakaj ravno tja. In prva pot je vodila do svetega Petra, Pavla, cerkev svetega Pavla. Ja. Ja. To je katedrala svetega Pavla v Londonu. Pravzaprav nisem vedela, vedela sem najprej samo, da želim tja, da želim raziskati te pojave. In imela eno tako približno predstavo, kaj in kako. Potem pa, ko je ta glas intuicije, ki si ga omenila, kar še prihajal, sem vzela svinčnik in si začela pisati ideje, tako kot so prihajale tako kot majhne jate ptic. Kaj bi želela, kam bi želela iti, koga bi želela srečati, koliko časa naj vse skupaj traja, ne? Nisem imela neke časovne predstave. In potem, ko se je to vse oblikovalo, je tisti glas srca, glas intuicije, glas duše tudi, ne, pravimo, pritrdil, v redu je. Tako da sem se pač odpravila na letalo in se znašla tam, v Londonu. Hkrati pa samo seznamom, ne da bi točno vedela, v katero smer. In potem sem zjutraj prvi dan meditirala. To je pač moj način stika s to neko večjo razsežnostjo življenja in prosila za namig, kam usmeriti korake, in namig je prišel. Pojdi v katedralo svetega Pavla. Namreč v mestih, ne, mesta so taka posebna bitja, bi lahko rekli, kot energijska, ne, pa tudi mogoče še kako drugače, so določene točke, kjer se lahko, kjer se energije na nek poseben način koncentrirajo, oziroma kjer se neka druga razsežnost življenja, ki jo običajno niti ne opazimo, ko hitimo sem in tja, kjer se lahko izraža. Ne. In recimo velike katedrale so že lahko taki prostori, to je lahko tudi neki intimni prostori pri kakšnem človeku doma. Ne. Ni nujno, da morajo biti veliki. Ampak recimo, da je takrat prišel namig, pojdi tja, in evo, šla sem tja. Ko sem se znašla pred to katedralo, je bil tam napis, da je treba plačati vstopnino za vstop vanjo. Tega se nisem spomnila, ker sem bila pred nekaj leti tudi že tam, in me je presenetilo. In nekako notranji glas, ki me je takrat vodil, je rekel, pa zakaj bi bilo potreba za ogled Božje hiše oziroma za vstop v Božjo hišo plačati. Ne?
In ko sem prišla na vrsto, tam v Angliji je vse lepo v vrstah, ne, do blagajne, sem rekla tisti gospe, če grem lahko noter meditirati, moliti. Ne, rekla, ja, pač vstopnina. Sem rekla, nekako čutim, da ne bi plačala vstopnine, ne, da če je to Božja hiša, da je na voljo za vsakogar. Ne. In je bilo tako zanimivo, ker je gospa me gledala, kot da se norčujem, ampak se nisem. Tudi vse se je tako dogajalo, kot da ne bi niti jaz govorila, sama si verjetno ne bi takega scenarija, ker tako mogla zmisliti, težko. No. In potem, ko je bila tiho, sem rekla, no vse, če želite, lahko plačam. Ne. Rekla, če malo počakate, kasneje bo na voljo brezplačno, ali pa tam je neka stranska kapela, kamor lahko greste moliti. Ki sem rekla, veste, želim si biti prav v centru cerkve. Ne. Če želite, lahko tudi plačam za to. Ne. In potem me še enkrat tako gleda, pa reče, kar pojdite naprej. Ne. Pravim, a ste prepričani? Prav, prepričana. Ne. Evo, in tako sem šla tja pač do sredine, se usedla in že ko sem se usedala, sem začutila eno tako, kako bi rekla, kot en tak močen energijski sunek v področje prsi, v področje srca in naravno so mi prišle solze same od sebe in to veliko, tako kot z jasnega neba ploha. Tako da sem na kar v zadregi, sem si nataknila sončna očala, da ne bi tam zgledalo, kaj se dogaja. Tako. Ampak potem se je to čez nekaj minut umirilo in ena taka lepa izkušnja se je potem zgodila zelo globokega miru, v kateri je vse izginilo in čas in prostor in bila je samo notranja polnina in zunanji mir. Tako, tu pa tam sem slišala, recimo, ko so molili in so prosili, da se naj daruje hrano za lačne. In sem mi tako prišla misel, lepo, ne, da se spomnijo o taki mogočni katedrali, tudi na lačne, ki nič nimajo. Ne. In potem, ko sem pač pogledala čez uro, na uro, sem mislila, da je to v par minutk, bila ena ura enega take globoke meditacije, meditativnega stanja. Ne. V tej katedrali svetega Pavla si dobila namig, kam naprej. Ja, to je res, to je res. Pravzaprav sem šla tja, da bi zvedela, kako usmeriti naslednji korak. In prav na koncu, ne, je bil namig, pojdi v hindujsko skupnost v Londonu. Namreč, te krščanske, to, kar mene zanima, no, mogoče bi bilo prav tudi, da to povem, je, kako lahko kako tisto nekaj več, kar recimo, da pravijo obstaja, neka višja inteligenca ali višja sila ali Bog, rečejo temu, ljudje, ki so verni ali neverni, ta izraz je za nekatere zelo lahko tudi obremenjujoč, za nekatere pa to preprosto neka višja inteligenca in recimo njegovi predstavniki, kje so, kako delujejo, kako so prisotni. Ne? To je bil tisti vzgib, ki me je zanimal in me zanima, ko raziskujem te nenavadne pojave, čudeže. Ne. In recimo, da se mi je zdelo, da kar se tiče teh pojavov, ki so povezani bolj s krščanskim ozadjem, jih lahko raziskujem tudi tukaj, kjer živim. Ne. In tudi Medžugorje ni daleč, pa Brezje konc koncev. Mislim, razne možnosti so. Hindujska skupnost je bila pa zato tam nekje kot zanimiv izziv, ne, in hkrati priložnost. In tudi tisti namig, ki je prišel, ampak prišel je v svetem Pavlu, ne, je bil pojdi tja, ker največji svetovni čudež, kar se jih je zgodilo, naenkrat po celem svetu se je zgodil prav v hindujskih templjih in domovih in je povezan z Bogom Ganešo. To je Bog s slonjo glavo in človeškim trupom, blagostanja, Bog modrosti, tudi ljubezni.
tako zelo je priljubljen med hindujci, ker pravijo, da odstranjuje ovire, ki jih ima človek na poti. Tako da v Londonu se je pa zgodil najbolj množično ta pojav, da je Ganesha in tudi še nekateri drugi kipci božanstv so pili mleko. To je bilo 21. septembra 1995. Ta množični mlečni čudež, ne, ko so ljudje prihajali s žlicami, s posodicami k tem kipcem iz marmorja, gline, srebra in tako naprej. In tisto mleko je izginjalo. Ne. In po celem svetu je bil takrat cel halo, to je bilo po CNN, po teh BBC, velike televizije so tudi o tem poročale, no in zunaj Indije, prav v Londonu. Nisem pa točno vedela, kje. Ne. Zasledila sem samo podatek v okraju Southall, nek tempel in kakorkoli sem takrat iskala. Lahko, da sem bila tudi malo nespretna, ko sem brskala. Zdaj, če vtipkate na internet, recimo mlečni čudež, Milk Miracle, se najde kar nekaj informacij. In sem se tako odpravila v en drug tempel, ki sem ga poznala odprej, največji v Nizdnu. Največji hindujski tempel v Nizdnu. Da te prekinem, to si začutila v tem krščanskem templu, da moraš iti v Nizdan. Ja, ja. Jaz osebno se mi zdi, da obstajajo različni imeni, tudi različna imena, ne, različne poti, da pa je tisto, kar je zadaj, pač na nek način univerzalno. Ne. Tudi vsa ta pot, vse te raziskovanje, želela sem čim bolj, bom rekla, treznega uma in nekak v raziskovalnem duhu se tega lotiti. Čeprav meditiram in je bila na začetku ta mistična izkušnja, recimo, vendar, če se da stvari preveriti, mislim, težim za tem, da se jih preveri. Ne, ne verjamem kar tako na lepe oči, ampak želim, da se preveri in potem ponovno preveri, ne, in vidim v tem eno vrednoto, da združite en občutek v srcu in recimo naj čim bolj objektivnost neka stvar pokaže. Ne. Ja, torej, sem se potem odpravila v ta veliki, res prelep tempel v Nizdnu, vas iz belega marmorja. V Indiji so ga gradili, klesali te marmorne bloke in jih potem prepeljali sem. In upala, da mi bojo tukaj povedali, kje je tisti tempel, ki ga jaz iščem s tistim čudežem. Ne. In je bila zelo zanimiva situacija, ne, ker sem prišla tja do tistih ljudi pred dverjev, ne, pač povedala, kaj me zanima in so rekli, ja, seveda, ne, vemo, kje je to. Bomo poiskali naslov. Ne. In potem so začeli tisti prijazni, eni so bisečniki, eni uradniki brskati okrog, ne, in nikjer v tistem velikem templju niso našli naslova od tistega drugega. Ne. Ampak so mi rekli, ste kaj, če lahko malo počakate, pa greste gor v to svečano dvorano, pa pridete potem, mogoče bomo kaj našli. Ne. Ja, ni bilo problema in sem šla. In taka res čudovita dvorana, vsa izrezljana temi hindujskimi božanstvi. Ne. In zanimivo, ravno tiste dni je na sredini te dvorane iz stropa visela gugalnica. Taka velika, posebna, bi rekla, da iz bele vate in v njej majhen kipec božanstva Krišne, ne, boga ljubezni. In taka vrvica je bila napeta in ljudje, ki so prihajali, pač sem opazovala, kaj se dogaja, so vlekli za tisto vrvico. Ne. In kasneje sem pa še vprašala, kaj je to. Ne. In, tako da skratka, en tak poseben praznik je bil, da je vsakdo lahko zaguncal Boga, to je bila v bistvu gugalnica za Boga, ki je bila simboličen prikaz Boga v srcu, ne, ko
so potegnili za vrvico in je zanihala, je vztrepetalo tudi njihovo srce, recimo, v enem takem sozvočju z božanskim. Se mi je zdelo prav tako srčkano. No, kakorkoli že, na koncu se je izkazalo, da naslova niso našli, kje je tisti tempelj, ki ga iščem, vendar so me pravilno usmerili. Vedeli so, kateri avtobusi so, kako naj pridem do tja in so rekli, če se usedete na ta avtobus in potem presedete tam in tam na on avtobus, kar vprašajte šoferja, boste prišli. In bil je en tak res splet na ključi, so se začela nekako kotaliti druga za drugo, da so ljudje v avtobusu, ko sem vprašala, vedeli, so si me podajali, tako kot rokometno žogo prišla sem točno tja, sem rekla, a mogoče veste, kje je tisti tempelj, največji hindujski čudež, kjer je Bog Ganeša pil mleko in so rekli, pred templjem stojite. Tisti je bil pa čisto drugačen, ni bil tako krasen, opazen, ampak je v eni manjši četrti, v bistvu ljudje so ga sami tam zgradili. Ampak evo, prav v tistem je več kot 10 000 ljudi prišlo gledati ta pojav pitja mleka. Splet okoliščin te je pripeljalo tudi do fototrgovine, kjer si se seznanila z veliko čudeži. Mi nam lahko kaj več poveš o tem? Ja, to je tudi posebna zgodba. V bistvu so si sledile zgodba za zgodbo. Dobra znanka mi je povedala, ko sem ji pripovedovala o tem iskanju in vseh teh stvarih, v teh templjih, mi je povedala za eno fototrgovino v lasti nekega hindujca, ki pa mi bo šele vedel marsikaj zanimivega povedati, da se dogaja v templjih, v katerih sem jih obiskala. Ne. In res sem prišla v to trgovino. Tudi to je posebna zgodba in tisti človek, ki je bil tam, pogosto je odsoten. In sem pač povedala, kaj me zanima. Moram povedati, da vprašali so me, če sem novinarka. Ne? In sem rekla, da ne, da sem učiteljica. Upazila sem namreč v vseh teh stikih, kako so ljudje bili občutljivi, ko smo se pogovarjali o teh stvarih. Namreč, to niso bili pogovori kot, kaj si gledal na televiziji, kaj si kupil na tržnici, kaj si včeraj jedel in podobno. Ne? Ampak na tem primeru, pa tudi drugi so bili zelo podobni, se je pokazalo, da je veliko teh res čudežnih stvari, ki se ljudem dogaja, pa jih želijo ohraniti intimno za sebe, da se ne bi drugi delali iz tega norca, posmehovali ali jih označili za nore. Ne? In tako pri vsakem pogovoru je bil nek uvod. Ne? Ni bilo samo, da sem jaz stopila pa rekla, veste kaj, to me pa to zanima. In je rekel, kje ste pa slišali za to? Zakaj vas pa to zanima? Ne? S čim se ukvarjate? Tako da... Si bila izprašana. Ja. Temeljito predno so te vzeli pač za svojo in ti povedali njihove intimne. Ja. Res, točno tako. Točno tako, kot da je bil en tak mali preizkus, test zaupanja, recimo. No in potem mi je povedal, mislim, da slišal je za ta mlečni čudež. Zgodil se je tudi pri njih doma. Ne. Po mnogih domovih se je to dogajalo, ko so ljudje na televiziji slišali oziroma so si telefonirali med sabo. Iz Indije so bili klici v Veliko Britanijo oziroma posod, kjer so hindujske skupnosti. Ste videli, bogovi pijejo mleko, probajte. In pri njih doma se je tudi to zgodilo. Ne. Ampak to je pripovedoval čisto mirno, tako prekaj tudi dostojanstveno. Ne. Potem naslednja stvar, povezana z njihovo družino. Pravzaprav to mi je zaupal šele čisto na koncu. Je bila povezana z drugim hindujskim božanstvom, s Hanumanom. To je opičji bog, ne, ki je dve glavni božanstvi, Sito in Rama. Jima je pomagal, skratka, ko sta se borila z zlobnim bogom Ravano. Indijci ljubijo mite, te Mahabharata, Ramayana, to so te njihove zgodbe. In
Skratka, povedal je, kako je zgleda v rodbini, da je to v rodbini nek stik z božanskim preko takih čudežnih pojavov, ko je njegov pra-pra-ded sanjal, da naj začne kopati na vrtu pri nekem drevesu. In je seveda to se ni zmenil za te sanje in potem je sanjal še naslednjo noč in tretjo noč je bil ta glas, ki mu je rekel, pojdi in začni kopati pod drevesom, tako močan, da je skočil sred noči iz postle in šel sred noči kopati. In je pod drevesom našel kipec Hanumana, tega opičjega boga. Ne? In potem mu je glas rekel, da ga naj umiva pač z vodo in to je redno počel, imajo svoje obrede, vsa verstva jih poznajo. In kaj se je zgodilo? Tisti kipec iz kamna je bil, je začel rasti. Ne? In je rasel in zdaj, v tolikih generacijah, ne, tri generacije so minile od takrat, je velik že skoraj en meter. In še nekaj zraven je začel rasti še en manjši kipec. Tako kot gobice bi rekli. Ne. Vse so fascinantne zgodbe, če pa res pomisliš, kaj, da kipci iz kamna rastejo in tako naprej, potem ti še le vzame sapo. In še eno stvar je povedal, eno uro sva se pogovarjala, sem jaz delo, da sem izkoristila vso njegovo potrpežljivost. Je bila pa še tudi zelo zanimiva zgodba iz templja, ki sem ga že obiskala, tistega velikega, čudovitega, belega marmornatega v Niznu. Ko sem iskala, kje bi mi lahko povedali za ta mlečni čudež, namreč... In kamor te je tvoja intuicija, ki si jo dobila v meditaciji v svetem, v katedrali svetega Pavla. Ja. Tak niz, ne, kot ogrlica, kako so se dogodki sledili. Ta napotek zelo pomemben, ne? To si videla šele na koncu. Pa, jaz bi rekla, da so bili vsi pomembni. Da so bili nekako... Ampak ta je bil aktualen. Ja, tudi lahko. Povej ga. Ja, eno izmed božanstev v tem velikem hindujskem templju se je izkazalo, da poje hrano, ki mu je ponujena v daritev. Torej, to je bil tako rekoč ongoing miracle, pravijo, mislim, so mi rekli, ne, čudež, ki se dogaja takrat v tistem času tam, ne. Običaj je, da darujejo božanstvom hrano, tam v tem templju so v takih posebnih zlato pobarvanih vitrinah, to so velika božanstva človeške velikosti v svilenih oblekah, oblačilih, tako napravljena in potem, ko jim darujejo hrano, zaprejo vrata, da lahko v miru použijajo, ne? In potem znova, pač svečeniki imajo samo takrat dostop in potem vrata znova odprejo. In izkazalo se je, da na krožniku enega izmed teh božanstev hrane ni več toliko, kot je bilo na začetku, je pa pomazan okrog ust in popackan po obleki. Tako, da ga morajo potem umiti in preoblačiti. Ne. To so kipi iz Mavca, ne, mislim, bi mi rekli. In ko sem se pogovarjala še pač ob različnih priložnostih takrat z ljudmi, so rekli, da verjamejo, da je Bog živ, ne, in da je prisoten in da ko invociraš, prikličeš recimo duha, njegovega duha sem, ne, skozi razne obrede, potem lahko ustvari tudi take čudeže, pač použije nekaj podarjene hrane, na primer. Kako sama doživljaš Boga, Barbara? Ti sama, kako ga doživljaš? Jaz ga doživljam ne na, bi rekla, religiozen način, ne, da je to nekaj predpisanega ali da je to nekaj v nebesih. Razumem ga kot neko mogočno prisotnost, kot neko bitje. Mislim,
z veliko inteligence, neskončno inteligence, z veliko ljubezni, tako kot je tudi Prešeren zapisal, ne, da je Bog, Bog ljubezni, neke silne moči in da je in hkrati nemanifestiran, transcendenten, pomeni onkraj, da v bistvu nespoznaven. Ne. Hkrati pa razumem, da je tudi prisoten v vsaki stvari, ki jo je ustvaril. Globoko v srcu vseh biti, če lahko tako rečem. Torej, in onkraj nedoumljiv, tako kot pravijo razni filozofi in to, da, ne. In hkrati se ga da spoznati tudi v svojem lastnem srcu. Ne, kajti tudi vsak izmed nas je na nek način tudi potencialno božanski, je iskra božanskega. In lahko ga imenujemo z različnimi imeni. Ne. V bistvu si me vprašala, kakšna je osebna izkaznica Boga, kot sama razumem. To je zanimivo, ne, ko poskušamo tako razumeti svet in tudi taka vprašanja, ne, o stvarniku, ne, si predstavljamo, da mora obstajati neka osebna izkaznica, ime, priimek, naslov, poklic. Ne. In zdaj ta ime in priimek, kako imenujemo to eno veliko, ne, transcendentno in vse prisotno. Lahko je to Bog za vernike, lahko je to stvarnik, lahko je to za koga mati, za koga oče. Kaj je za tebe? Za mene je pa tako, kot sem rekla. Ne. V bistvu se mi zdi zelo posrečeno to tudi, kar pravi Hafiz, ne, ta perzijski pesnik, da lahko uporabimo različna imena in tudi jaz tako čutim, ne, in razumem, da je to lahko ali Tao, ali eno, hkrati, kot da je ena zavest povsod prisotna. Tako. In hkrati v vsakem človeku. Tako da tisti, ki ga zdaj gledaš ali poslušaš, tudi v tem je. Ne? In na fizični ravni se nam kaže kot čudež oziroma ustvarjalec čudežev, ki smo jim priča. Ja, jaz kot čudeže, to je zelo zanimivo vprašanje. Meni se zdijo čudeže neke vrste vizitke Boga. Ja. Tako kot, ko nekdo pride, pa človeka ni doma, pa pusti na mizi vizitko. Ne? In potem ti prideš in rečeš, nekdo je tukaj bil, tukaj je nekaj pustil. Ne? In podobno kot ti čudeži, ne? Te neke izkušnje, lahko posamezni dogodki, srečanje, ali je to pitje mleka, ali je to različni, zelo veliko jih je, ki smo jih v bistvu raziskovali skupaj še s kolegi in jih tudi na DVD-ju, filmu Čudeži na prihodu v novo tisočletje zelo veliko zbrali. Ne? Kot da so to neke vizitke tega, da nekaj obstaja, nekaj večjega, kot sporočilo, da nismo sami. Ne? Kraj, kjer se čudeži dogaja vsak dan, pa je pri Saj Babi. Kaj ne? Bila si na večeri tam in si doživela tudi nekaj takega, z eno vizitko Boga si bila soočena. Ja, lahko bi tako rekli. V bistvu je to nek običajen dom, nekje v hindujski četrti in v eni izmed tistih hiš se dogajajo čudeži povezani s Saj Babo vsak dan. Tako da, to je že kar ne samo vizitka, ampak je že na vratih, dejansko imajo že tudi na vratih že kar napis, oziroma ko noter stopiš v predsobo, da tukaj stanuje tudi Saj Baba. Ne? Tako. Ja. Tisti ljudje so častilci Saj Babe, čeprav najprej niso bili, ne? Tista gospa je bila celo proti in imela veliko za pripomniti na njegov račun. Potem pa se je nekaj noči prikazal, tako živo v sanja, da se je zbudila in ga je zagledala, kako stoji v posteli. In čisto, pač v fizični podobi,
kar ni za tiste, ki častijo saj babo, nič posebnega, ker vejo, da počne take in še marsikatere čudeže. No, skratka, vprašal jo je, zakaj tako grdo govoriš o meni, ne? In ni uspela v šoku in vsem skupaj izustiti niti besedice, ne? Ampak od takrat naprej se je v nekaj v njej zelo spremenilo in naslednje jutro so se ti pojavi začeli dogajati. Da je v bistvu po tleh, za slikami, se pojavil vibuti, sveti prah, ki ga ustvarja saj baba. Nekaj ga imava tudi tukaj. Ja, ki ga ustvarja kjerkoli je, ali v Indiji, kjer je fizično prisoten, ali pa tudi, če je prisoten tako od daleč, oziroma pravijo, da je itak povsod prisoten. Uh-huh. Ja. Zakaj misliš, da puščaš ta prah na slikah in na teh? Nikje pravi, da bi želel spremeniti vse naše stiske, vse, kar nas bremeni, v prah. Tako kot v ognju zgori vse, karkoli položimo tja, zgori premog, zgori les. In končno tudi naša fizična telesa bodo postala prah in se mislim, iz katerega so izšla. Ne? Ampak, ko postane materija, substanca najfinejša, ne, se povrne v prah, takrat se v njej nekako pojavi neka nova kvaliteta, skozi ta ogen transformacije, nekaj žlahtnega. In od tod bi lahko mogoče rekla tudi ta prah, ki je zdravilen, ljudje pravijo, če ga uživaš, če se z njim namažeš, deluje zdravilno. Lahko poveš v svoji lastni izkušnji, kako si prišla do sobice v podstrešju, kjer prihaja saj baba. Mislim, da je zanimivo. Ja, pač v dnevni sobi je oltar in so glavne slike in tudi napisi in po tleh in tako in kipci božanstev posuti s tem prahom. Ampak začelo pa se je, tako so mi tam povedali, v eni majhni sobici, tako, ne vem, 2-3 kvadratne metre veliki, kjer, kamor je saj baba, v bistvu, kjer biva, ne, kamor je najprej tudi prišel, tam je en stol za njega, podoben tem stolom, samo da je ogrnjen svilo, in kjer je odtis njegovega telesa, kadar sedi tam, se vidi, tudi tam mu darujejo hrano in tudi tiste hrane potem je manj, ko jo použije. No in na koncu tistega skupnega dela, še nek drugi ljudje so prišli takrat tja, so nas povabili gor in en zelo, zelo poseben občutek je v tisti sobi bil zame takrat svet, občutek, ki ga recimo nisem predtem na tak način poznala. Ali, kot sem rekla, nimam se za religiozno, nikoli nisem hodila v cerkev, niti nisem bila v tem duhu vzgojena, niti v ateističnem duhu, ampak nekako odprto, svetovno nazorsko. Ne. Ampak tam sem pa prav na poseben način začutila eno tako svetost, da sem kar pokleknila. Telo je pokleknilo in sem bila presenečena, da sem opazovala, da se to dogaja, ampak se je. In je bilo čisto v redu tako, taka zelo globoka izkušnja. In, ne vem, toliko krat se mi zdi v svojih življenjih, v svojem življenju pride tisto občutek, kako si pomemben. Ne, pa, se nam zdi, da smo središča tega vesolja, svojega življenja. Ne, smo taki mali bogovi. Ne. Ampak tam je pa bil res tist, rekla bolj, pravilno razmerje, ne, neki majčkenega, ja, božansko v tebi, vendar brez neke prevzetnosti ali kaj takega, kar je običajno s tem povezano, ampak... Preprosto. Ja, tako preprosto. Hotla si tudi ovekovečiti, pa nekako ti ni bilo dovoljeno.
Ja, potem sem vprašala lastnike, potem nekak, če mi dovolili, da poslikam kakšno tisto sobico in se mi je zdelo, da je to zelo poseben posvečen prostor. Ne, in pisalo je posod, da fotografiranje ni dovoljeno. Ne. In ker sem bila tako oddaleč in nekak, tudi smo se pogovarjali, ne, tisti testi, ali sem vredna vsega tistega zaupanja, da mi toliko stvari povejo in so rekli, da dovolijo, ne, da poslikam. In potem sem tam na tleh, na kolenih, ne, vzela svoj digitalni fotoaparat in začela slikati. In potem sem želela slikati eno posebno lepo sliko, ne, v tej sobi. In je nisem mogla, ne, ko sem želela dvigniti fotoaparat višje, ne, roke niso šle. Taka zanimiva igrica je bila. In potem sem rekla, prav bom pa jaz spustila glavo, tako da bo prišla v višino fotoaparata, pa bom od spodaj zgor, na vzgor poslikala tisto sliko. In ni šlo. In se mi je zdelo tako zabavno. Vsa baba se zelo rad igra. Ne. Mislim, kot utelešenje Boga. Ne. Eno od utelešen Boga pravijo, da je. Ne. In se mi je zdelo tako zabavno, prav ta neka igrivost, radost. Malo sem še prav igrala sem se, a bom lahko dvigla na roke, a bom lahko spustila glavo in ni šlo. Ne. Tako da tiste slike nisem posnela in bilo imenitno. Ja, verjamem. Dobro. Drage gledalke, dragi gledalci, s tem bomo tudi zaključili današnjo oddajo Duhovna popotovanja. Hvala, ker ste bili z nami in naj vas čudeži navdihujejo. Lep pozdrav.